V njegovo življenje je vstopila nenadno, ko jo je našel z zlomljenim krilom in ji rešil življenje. Od takrat sta bila neločljiva. Poimenoval jo je Malena. Brez njegove pomoči bi zagotovo umrla od lakote. Pa on brez nje? Zgodba o prijateljstvu v samoti. Starec in štorklja. V nedeljo ob 22.30 na Prvem.